Ki ravni končana 24.9.90. leta. Modra komponenta ni bila nikoli posebej organizirana in poveljniki niso bili posebej imenovani, ker je že organizacija obstajala. Poveljniki pa so imeli svoje nazive, inšpektori, višnjih, ne vem kaj vse. Organizacija je imela svoje načrte, po katerih je delovala, imela je svoja sredstva, imela je svoja sredstva zvez, na primer. Nekoliko, kot sem omenil, pa je bil seveda spremenjen ta sistem vodenja in poveljevanja. To je bila ena od temeljnih razlik med modro in zeleno komponento, da se je, kot je omenil Igor, že zelena komponenta formirala na podlagi iskanja in novega organiziranja, modra komponenta pa na podlagi izločanja posameznikov in skupin. Zdravo, mi nismo novo organizirali, ampak smo izločali tiste, katere nismo verjeli. Iz dokumentov sledi, da je bila zelena komponenta narodna zaščita, modra pa specialna enota, posebna enota in vojne enote milice. Obe komponenti pa sta sestavljali manevrsko strukturo narodne zaščite. Iz dokumentov tudi izhaja, da nikoli niso bili imenovani načelniki manevrske strukture narodne zaščite, ampak načelniki narodne zaščite. Tako kot starešine iz modre komponente, starešine modre komponente niso bile nikoli nadrejene starešinam zelene komponente in obratno. Starešine zelene niso nadzorovale ali vodile starešine modre komponente. Okrogla miza v Mariboru je potrdila naše trditve tudi strani udeležencev zelene komponente. S tem mojim prispevkom ne želim razvrednotiti dela zelene komponente. Temveč priznavam, da je imelo veliko težje delo zelena komponenta kot pa modra. Vendar pa tudi želim, da se modri komponenti prizna vse, kar je naredila. Hvala. Gospe in gospodje, najprej hvala lepa Vinkotu, Igorju, Tonetu in Janezu za pričevanje o tistem času. Jaz mislim, da je bilo kar zanimivo, ne? Tudi čas je hitro minil.